Povej mi, zakaj se članstvo v zavodu Y splača, zakaj je zavod Y cool? Jaz bi rekel, da bolj kot da se splača, da to je prava investicija v posameznika, sploh če od tega potegne neko korist in koristi je ogromno. Sam sem se včlanil zaradi tega, ker sem videl prvič, kakšni ljudje so v zavodu Y. In že od prvega dogodka sem bil močno presenečen, kakšni dejansko ljudje to so, da so vsi podobni meni, so vsi podobni med seboj, ker imajo vsi isti cilj in to je pač želja po uspehu, želja po temu, da želijo spremeniti svet na boljše. Ne? Poleg tega dogodki so izjemno dobro organizirani, bodi si kot organiziranost, pa kulturni del, družabni del in tako dalje in tako dalje. Mreženje in tudi potem neformalni dogodki so izjemno dobri.